Otroci, poglejte, kdo vam maha. To je Zdravko Lidl. Pomahajte mu nazaj. In danes je prišel k vam zato, da bomo skupaj telovadili. Zdravko Lidl vas bo vse odpeljal na travnik. Pa ne zares, tako malo, za hec. No, zdaj pa hitro, vsi vstanemo. Pogledamo, kaj se na travniku dogaja in vidimo na tisoče prečudovitih metuljev. Odročimo obe roki in se spremenimo v metulje. Se zavrtimo takole. Ena, dva in tri. Tako se metuljček vrti. Pa gremo še v drugo stran. Roki odročimo in gremo. Ena, dva in tri in metuljček se zavrti. To je bilo odlično. Zdravko vam bo zaploskal. Tako je. Zdaj pa obe nogi skupaj in se spremenimo v kobilice. Teh, kar mrgoli na travniku. In gremo skupaj. Tri, štiri. Pa poskočimo. Ena, dva in tri. Gremo čisto, čisto vsi. Ena, dva in tri. Odlično vam gre. Ampak to so bile male kobilice. Kakšne pa bi bile velike, velikanske kobilice. Zdaj se spremenimo v tako velike kobilice, da se z glavo dotaknemo neba. Skočimo, kolikor moramo. Tri, štiri, zdaj. Ena, dva in tri. Odlično. Zdaj pa, poglejmo, kaj se dogaja na travniku čisto spodaj. Čisto na dnu so doma krti. Krti pa kopljajo luknje, tako da bomo se vsi skupaj spremenili v krt. Primemo lopato in gremo. Kopljemo, kopljemo, kopljemo in se skrijemo v luknjo. Hop! Odlično. Gremo še enkrat. Kopljemo, kopljemo in se skrijemo v luknjo. Zdaj pa malo hitreje. Kopljemo, kopljemo in se skrijemo. Hop! In še enkrat. Kopljemo, kopljemo in se skrijemo. Ja, to pa je bilo zelo dobro. Pa kar ostanemo na tleh. Ostanemo na tleh in sedaj se bomo spremenili v rožice. Rožice pa rastejo na travniku in čakajo, da zapade dež. Ko zapade dež, zacvetijo. Pa počepnejo in zacvetijo. Pa počepnejo in zacvetijo. Pa počepnejo in zacvetijo in počepnejo in zacvetijo. Poglejte, koliko prečudovitih lepih rožic je na travniku. Zdaj pa rožice obiščejo čebele. In pripravimo obe roki kot pri vetuljih, poletimo in gremo na eno nogo in na drugo. In gremo. Leti, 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 leti. Gremo še enkrat, iz cveta na cvet. Leti, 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 leti. Ja, odlični ste, bravo vsem skupaj. Zdaj pa čisto majhne živalice, tiste lušne miškice. V to se bomo zdaj spremenili. In vsi stopimo na prste, tako kot Zdravko Lidl, in gremo, miškice tečejo. Gremo, gremo po travniku in čisto potiham. Tečemo, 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 tečemo. Krasno. O ne, poglej si to. Muc, velik muc naslovi. Daj pa stisnite obe roki in tecite, kolikor morete. Da zbežimo, bežimo, bežimo še. Bravo, Zdravko, bravo, otroci. Tečite, tečite. Bravo. Uspeli smo. Zbežali smo mucu in zdraven še potelovadili. Lepo se imejte in se vidimo kmalu. Adio!